Kulturna panorama. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaji Kulturna panorama, tedenskem pregledu izstopajočih kulturnih dogodkov. Pripravljamo jo sodelavke in sodelavci Uredništva za kulturo Radia Slovenija. Začeli bomo z izbranimi utrinki dogodkov, povezanimi z osrednjim državnim kulturnim praznikom, nato pa se ozrli naprej. V sredo je namreč ministrica za kulturo Asta Vrečko predstavila predlog nacionalnega programa za kulturo, ki gre tudi v javno razpravo. Drevi se v Celju začenja festival Dnevi komedije, letos že 32. po vrsti. Več v nadaljevanju, pa tudi o obisku srbskega pisatelja Vladimirja Tabaševiča v Ljubljani, s katerim se je v Cankarjevem domu začel cikel literarnih večerov poimenovan Salon z razgledom. Predstavljamo tudi knjigo Inkunabile v Novi Gorici, ki je šla pri italijanski založbi Viela v zbirki Inkunaboli. In razstavo Vojaška poljska bolnišnica Feldšpital 808, ki je na ogled v parku vojaške zgodovine v Pivki. V naslednji uri bom z vami Tina Kozin, ki vas vabim k poslušanju. Na slovenski kulturni praznik Prešernov dan so številne kulturne ustanove po Sloveniji obiskovalcem brezplačno odprle vrata. Osrednja prireditev se je odvila pred Prešernovo rojstno hišo v Vrbi. Na Prešernovem trgu v Ljubljani in hkrati na Novogoriškem, Bevkovem in Mariborskem grajskem trgu so pripravili tradicionalni recital Prešernove poezije. Dela prosti dan je ponudil tudi priložnost za osvetlitev izzivov, pred katere so postavljeni ustvarjalci, tako mlajši kot starejši, ki se preživljajo s pogosto podplačanim prekarnim delom v kulturi. V sredo, na predvečer kulturnega praznika, so v Cankarjevem domu v Ljubljani podelili veliki Prešernovi nagradi. Prejemnika nagrade za življenjsko delo na področju kulture sta pesnica in prevajalka Erika Vovk ter baletni plesalec, koreograf, režiser, publicist in pedagog Henrik Neubauer. Prispevek Urbana Tarmana. V umetniškem delu slovesnosti, ki sta jo zasnovala Gregor Čošin in Edvard Kluk, smo najprej slišali Prešernove verze v interpretaciji izvajalcev različnih generacij in poklicev. Proslava na predvečer kulturnega praznika po tradiciji izpostavi ustvarjalke in ustvarjalce, ki z vrhunskim delom bogatijo slovensko kulturo. Nagradi za življenjsko delo sta prejela pesnica in prevajalka Erika Vovk ter baletni plesalec, koreograf, režiser ter pedagog dr. Henrik Neubauer. Nagrade Prešernovega sklada za izjemne dosežke v zadnjih 3 letih so prejeli pesnica Miljana Cunta, mezosopranistka Nuška Drašček, režiserka in scenaristka Sara Keren, dramska igralka Jana Zupančič, grafični oblikovalec Tomato Košir in stripar Ciril Horjak. Slavnostni govornik je bil predsednik upravnega odbora Prešernovega sklada dr. Jožef Muhovič. V nagovoru je spregovoril o umetnikih, ki so, kot je dejal, svojo imaginacijo sposobni osvetliti notranjost stvari. Vsi vemo, da se je času lahko prepustiti. V njegovem gladkem teku najdemo marsikaj gladkega, kar nam ugaja. Neprimerno težje pa je v labirintih Kronosa priti na sled temu, kar potrebujemo. Temu, kar je zares pomembno, kar je za nas bistveno. Situacija je paradoksna. Človek je z obema nogama v svojem času. Da bi se dokopal do najvažnejšega, pa bi moral biti vsaj korak pred njim. Umetnost ta korak od nekdaj išče. Biti pred svojim časom pomeni videti v njem več,
kot v njem običajno gledamo. Šele v tem primeru se namreč lahko vse odvečno poradira in vse se le na bistveno zgosti, kakor pravi slovenski pesnik. Umetniki to zmorejo. Z imaginacijo so sposobni posvetiti v notranjost stvari, v notranjost ljudi in v notranjost dejstev, da lahko odsevo bistvenega iz njih potem sledimo tudi drugi. Umetniki so podobni svetilki, ki jo je nekdo pustil prižgano sredi belega dne, ker je preroško ocenil, da je za prepadno resnost življenja, za človekovo trpko minljivost in za vsa človekova velika in svetla hrepenenja samo svetloba sonca premalo. Ob koncu proslave smo videli skrajšano različico baleta Edvarda Kluga. Njegov povodni mož se naslanja na slovenske mitološke začetke in Prešernovo poezijo. Glasbo zanj je prispeval Milko Lazar, izvedel ga je baletni ansambel Slovenskega narodnega gledališča Maribor. V četrtek na Dela prost dan so na Prešernovem trgu v Ljubljani pripravili recital Prešernove poezije. Recital se je pred 38 leti začel kot protest, kot prispevek k borbi za slovensko kulturno avtonomijo v okviru nekdanje Jugoslavije. Recital so pripravili v Združenju dramskih umetnikov Slovenije. Predsednik Boris Mihal je v praznično poslanico upel kritično ost. Ko pesniki povzemajo lastne notranje odmeve, z njimi zajemajo kompleksnost človeških izkušenj slehernika in sveta okoli njih. Njihova izkustva postanejo enkratno oblikovan miselni in čustveni izraz o vplivih sveta in so ljudi, ki so oblikujejo politike na posameznike in skupnosti. Ta se pogosto izrazijo tudi kot oblika upora proti zatiralskim strukturam, proti čustvenim in psihološkim stegam povzročenih ekonomskih stisk. Prešernova poezija že dolgo navdihuje in mobilizira ljudi k družbenim spremembam. Njegov prispevek k občutku solidarnosti je motiviral naše ljudi, da so uveljavili odpornost in moč slovenske skupnosti. Njegovo pesniško delo je postalo temelj naše skupne kolektivne zavesti. Njegova zdravljica, naš državni simbol. In vendar, čeprav umetnost morda ne nudi takojšnjih rešitev in čeprav prispeva k širšemu kulturnemu udejanjanju izbranih vrednot in prednostnih nalog naše družbe za njo, za umetnost in njene ustvarjalce, v skupaj izgrajeni državi ni posluha. Stika, ne prostora. Vsakoletni državni praznik kulture je tako zgolj eden izmed dela prostih dni, ki na simbolni ravni slavi in časti identiteto skupnosti, pri čemer ostajajo srca državljanov hladna, misli toge. Je komemoracija umetnosti in kulturi. Je izkaz zaznanega političnega ozračja in splošnega zadovoljstva državljanov z njihovo vlado. Recital v poklon Prešernovi poeziji in njeni igralski interpretaciji se je odvil še na Mariborskem Grajskem in Novogoriškem Bevkovem trgu. Obiskovalci novogoriškega recitala so lahko slišali pesnikovega apela v interpretaciji Nede Rusjan Bric. Apel podobo na ogled postavi, ker bolj resnico ljubi kakor hvalo, zad skrit vse prek posluša, kaj zijalo neumno, kaj umetni od nje pravi. Pred njo skopiti čevljarček se ustavi,
ker ogleduje smolec obuvalo, Jermenov mislim, da ima premalo. Kar on očita, koj apel popravi. Ko pride drugi dan spet mož kopitni, namest da šel dal po svoji poti, ker čevli so pogodu, meč se loti, zavrne ga obraznik imenitni. In tebe z njim, kdor napčen si očitar, rekoč, le čevlje sodi naj kopitar. Pred kulturnim praznikom je ministrica za kulturo Asta Vrečko poslala v javno razpravo predlog nacionalnega programa za kulturo. Resolucijo o tem temeljnem dokumentu je sicer sprejela že prejšnja vlada. Predtem pa je bilo področje kulture kar 5 let brez temeljnega strateškega dokumenta. Zdaj ministrstvo za kulturo predlaga popolnoma novo resolucijo. Javna razprava bo trajala do 11. marca. Aleksander Čobec. S sprejemanjem nacionalnih programov za kulturo imamo v Sloveniji težave. Tega strateškega dokumenta, ki naj bi pokazal vizijo in ukrepe za njeno uresničitev, ministri pred Vaskom Simonitijem niso sprejeli kar 5 let. Prešaka so kulturniki pozvali celo k odstopu, ko je predlagal svojega. Trenutno veljavnega je začel pisati minister Poznič, dokončal minister Simoniti, vendar brez ukrepov za uresničitev. Ministrica Asta Vrečko pa zdaj predlaga popolnoma nov dokument za obdobje do 2031. Gre za to, da prejšnji nacionalni program za kulturo je že če nič drugega iz vidika največje katastrofe naravne, ki se je zgodila v Sloveniji, torej poplav, neuresničljiv. Poleg tega je bil tist dokument sprejet brez široke javne razprave, brez povabila vseh deležnikov, naj v njej sodelujemo, hkrati tudi brez povabila javnosti. Sprejet je bil na hitro, akcijski načrt sploh ni bil, ki ga bi dopolnjeval, še sprejet, ni bil niti narejen. Stvari, ki so notri napisane, so relativno pavšalno tudi ocenjene. Kar pa smo si mi želeli, je spremeniti sam koncept pogleda na strateško usmeritev kulture, torej smo se lotili tako od spodaj navzgor, kot od zgoraj navzdol in naredili dokument in vizijo kulture, ki ima zelo jasno in realno opredeljene korake, kako lahko pridemo v družbo, kjer bo kultura resnično eden izmed stebrov in kako bo tudi kot prečna politika vpeta v različne resorje. Že pred začetkom javne razprave so v pripravo dokumenta vključili strokovno in zainteresirano javnost. Med drugim so pripravili 12 regijskih posvetov. Program, ki ga spremlja tudi akcijski načrt za uresničitev, je kompleksen. Med drugim naj bi reformiral podeljevanje sredstev, štipendijsko politiko. Samo zaposleni bodo imeli možnost kolektivne pogodbe, da ne bodo izpostavljeni revščini. Predvidena je decentralizacija kulture, da bodo vsebine v večji meri krožile po Sloveniji. Največja novost pa je zeleni prehod. Tjaša Poreber, generalna direktorica Direktorata za razvoj kulturnih politik. Mislim, da je treba posebno pozornost nameniti predvsem nekaterim novim rešitvam, ki jih pa v bistvu v tujini marsikje že poznamo, v Sloveniji pa jih v bistvu do zdaj še nismo imeli. In sicer bi jaz tukaj v prvi vrsti izpostavila zeleni prehod. Do zdaj, ravno zaradi številnih pač ujem in podnebnih nesreč, se če dalje bolj soočamo, da z vsako novo naravno nesrečo imamo težavo z obnovami in odpornostjo pač čisto konkretno javne kulturne infrastrukture, tako da v enem delu seveda gre tukaj za to, da bomo
poskrbeli, da bodo recimo depoji muzejev zgrajeni na protipoplaven način, se bo lahko utrdila določena zemljišča okrog kulturnih spomenikov, da bodo odporna proti plazovom tam, kjer je pač opredeljena ta nevarnost. Po drugi strani gre za energetske sanacije, to tukaj ni toliko vezano na same ujme in podobne naravne nesreče, ampak bolj na vprašanje to, kako lahko kultura postane ogljično neutralna, tako da bomo spodbujali in imamo konkretno opredeljene ukrepe pač energetske prenove stavb. Največja novost pa je to, da smo zagotovili sredstva za tako imenovane mehke vsebine zelenega prehoda. Se pravi, da bomo pomagali in sofinancirali konkretnim institucijam, tako nevladnim kot javnim zavodom, da bodo razmislili lahko, na kakšen način lahko tudi sami postanejo podnebno bolj neutralne organizacije, ker vemo, da je to še posebej pomembno v kontekstu kulture, ki je na nek način dogodkovna industrija, se pravi, imamo veliko število dogodkov, gostovanj, mobilnosti in tako naprej, tako da se tudi s tem ukvarjamo. Druga novost, ki se mi zdi, da je pomembno tudi izpostaviti, je vprašanje enakosti spolov in zagotavljanje varnega okolja. Tukaj imamo tudi kar nekaj inovativnih, predvsem izobraževalnih in osveščevalnih programov predvidenih. In pa seveda decentralizacija. O decentralizaciji smo vedno veliko poslušali in zelo malo videli narejenega. Mi smo pravzaprav se vprašali, kakšno infrastrukturo za decentralizacijo že imamo in dejstvo je, da v Sloveniji so nekatere področja kulture, kot so recimo knjižničarstvo, izjemno že decentralizirano, tudi gledališko mrežo imamo decentralizirano in seveda imamo eno ogromno infrastrukturo kulturnih domov. Težava, ki pa je, da vsebine, ki so sproducirane v enem delu Slovenije, ne krožijo in zaradi tega imajo precej kratko življenjsko obdobje v matičnih prvenstveno pač prostorih, kjer so sproducirane. Mi pa želimo za konkretnimi ukrepi pravzaprav zagotoviti za to, da bo ne samo lokalna produkcija, ki jo bomo spodbujali seveda pač na decentraliziran način, ampak tudi, da bodo različne razstave, koncerti, gledališke predstave in ostale kulturne vsebine lahko krožile po Sloveniji. Na tak način bojo ustvarjalci dobili dodatno delo, infrastruktura bo napolnjena, ljudje pa ne glede na to, kje živijo ali kakšne so njihove ekonomske zmožnosti, bodo v svojem lokalnem kraju imeli priložnost, da uživajo v vrhu umetnosti. Kaj pa nevladniki in samozaposleni? Za samozaposlene je predvidenih kar nekaj ukrepov. Ena izmed ključnih je seveda ta, ki je že zdaj v teku in to je zagotavljanje kolektivnih pogodb pri delu z javnimi zavodi. Tukaj, kot veste, že spreminjamo krovni zakon. Trenutno se je zaključila javna razprava in prihaja medresorska obravnava. Gre za to, da bomo z kolektivnimi pogodbami zagotovili, da predvsem ne bodo samozaposleni padali pod pragove revščine, kar se nam zdaj dogaja. Skratka, zagotovili bomo minimalno postavko. Seveda se pa vsak samozaposlen lahko dogovarja za višjo, ampak pomembno je, da za tiste, ki so najšibkejši v teh pogajalskih pozicijah prek kolektivne pogodbe zagotovimo možnost, da se pač pogajajo o svojem plačilu. Druga stvar, kar se tiče samozaposlenih in je pomembna v luči odpravljanja prekarnosti, je v bistvu kar reforma, ki je sestavljena iz več zakonodajnih aktov in drugih ukrepov. Ključno je, da se uvaja karierna dinamika, povedano po domače. Nič več se ne bo dogajalo, da je nekdo, ki ustvarja že, ne vem, 20 ali pa 30 let, da je pravzaprav enako plačen kot nekdo, ki začenja svojo karierno pot. In seveda, kar je tudi izjemno pomembno, na to karierno dinamiko bodo potem vezane določene pač pravice, cenzus in podobne zadeve. Tako da to je pač precej kompleksna reforma, ki je tudi predvidena v tem akcijskem načrtu in pa seveda reforma štipendijske politike. Zauzemali se bomo za to, da bodo štipendije dejansko na zelo širokem polju uspodbujale neko kontinuirano delo samozaposlenih, ki ni toliko vezano na sam rezultat, ampak predvsem na proces dela. To je eden izmed pomembnejših, v bistvu tudi načel tega nacionalnega programa za kulturo, da se premikamo od politike, ki je orientirana samo na rezultate ali pa končne izdelke, če želite, ampak tudi na to, da pač je pomembno razmišljati o dolgotrajnih, kontinuiranih procesih in tako naprej. Je še kar nekaj drugih ukrepov, ampak recimo, da je to to. Ker se pa tiče nevladnikov, mogoče, ker ste tudi vprašali, pri nevladnih organizacijah se usmerjamo predvsem v krepitev podpornega okolja, z novimi razpisi, z različnimi pač shemami sofinanciranja in pa skrbimo tudi za to, da se končno začne reševati tudi prostorsko vprašanje nevladnikov. Vemo, da je to predvsem vprašanje seveda na občinah, ampak ne glede na to želimo skupaj z občinami in vsemi ostalimi akterji oblikovati tudi ene smernice, na kakšen način se lahko določeni prazni prostori, ki v državi še obstajajo, spreminjajo v prostore, v katerih lahko deluje kultura, skratka, da so namenjeni kulturnim dejavnostim.
Med infrastrukturnimi projekti je na prvem mestu dokončanje prenove ljubljanske Drame, ki naj bi se zaključila v teku akcijskega načrta do leta 2027. Sicer pa je predvidenih 43 večjih investicijskih projektov, med njimi prenova številnih gradov in gradnja skupnih depojev za varovanje kulturne dediščine, saj imajo muzeji velike težave s skladiščenjem. V celjskem gledališču se bo nocoj Šekspirjeva komedijo Kar hočete v izvedbi ljubljanske Drame začel 32. festival Dnevi komedije. 8 tekmovalnih predstav letos dopolnjuje zelo bogat spremljevalni program s predstavami iz Slovenije in tujine, okroglimi mizami, delavnicami ter koncertom. Prispevek Matija Mastnaka. Dnevi komedije, zaščitni znak mesta Celje, tudi tokrat v tekmovalnem programu na ogled postavlja 8 predstav. Te je od 19, ki si jih je ogledala, izbrala letošnja selektorica festivala Kaja Novosel. Se mi zdi, da teh 8 predstav, ki sem jih uvrstila v tekmovalni program, na nek bolj poglobljen in bolj smiselen način pristopajo k komediji ali k nekemu besedilu, ki ima predispozicijo za humor in da se nekako tudi bolj problemsko loti uprizoritvenih besedil. Še vedno je zastopstvo javnih gledališč pred zasebnimi projekti v večini, letos je to razmerje 7:1. Kot so tudi že ugotavljali moje predhodnice selektorice, so kar velike razlike, delno zaradi čist pogojev produkcijskih, delno pa zaradi zahtev mogoče publike, neke širše in ožje, ki se pač pojavlja ali znotraj posamezne gledališke hiše ali pa znotraj neodvisne, torej neke institucije. Ljubljanska Drama sodeluje s predstavama Kar hočete ter Tango, mestno gledališče Ljubljansko predstavlja komedij Luna Park ter Arzenik in stare čipke, tržaško gledališče Igro Nekaj v zraku, Prešernovo gledališče Kran Predsednice, kulturno-umetniško društvo Dveh in Rumena zavesa Zdrava pamet, domače celjsko gledališče Paradiž. Podlaga za večino komedij so tokrat besedila tujih avtorjev. Kar se mogoče tiče pa čistenih vsebinskih sklopov, bi rekla, da je mogoče opazna problematizacija mogočenih pozicij moči za neke odnose med torej vodilnimi in podrejenimi ali pa pač za neke čist socialno šibkejše skupine, kako se umeščajo v družbo in kako funkcionirajo. Kar se mi zdi dokaj aktualno pač v čistenem trenutku, v katerem živimo. Dvorana celjskega gledališča v času dnevov komedije vedno poka po šivih, a v zadnjih letih se je bilo težko izgubiti občutka, da festivalu pojenja sapa. To želijo popraviti s pestrejšim spremljevalnim programom, prve korake v to smer so naredili lani, leto so ta prizadevanja nadgradili. Upravnik celjskega gledališča Miha Golob. Spremljevalni program je sestavljen iz 3 sklopov. En sklop so okrogle mize, pogovori, strokovni, en sklop so delavnice in en sklop so spremljevalne predstave. Gre za 4 spremljevalne predstave, tako slovenskih kot tudi tujih gledališč. Delavnice bodo 3 in sicer izdelovanje mask, klovnska delavnica ter stand-up komedije. Je tudi različno, ne, da je recimo delavnica mask je vezana bolj na nek tehničen sektor, ki se ukvarja s temi stvarmi, z delavnicami in tako naprej, pol je pa mogoče stand-up mogoče bolj vezan na neko srednješolsko populacijo, pa je ta delavnica klovnov pa mogoče že neka, mogoče že za neke, ki se bolj z gledališčem ukvarjajo in tako naprej. In bi radi tudi v smislu teh workshopov razvejali ponudbo. In važno se nam je zdelo tudi to, da gremo v mesto, da so zadeve po mestu, da ni samo v celjskem gledališču, imamo neke razgovore v knjižnici, imamo v MCC-ju. Delavnice in pogovori bodo za udeležence brezplačni. Pri pogovorih imamo tudi skupino mladih slušateljev našega mladinskega programa Startbox. Oni bodo po zaključku vsakega tedna opravili razgovor, pogovor o predstavah. To so srednješolci, ki spremljajo naš program, naše predstave, spremljajo bodo tudi festival.
Brez podpore celjske občine si bogatejšega spremljevalnega programa ne bi mogli privoščiti. Zdaj smo dobivali 17 tisoč, občine pa letos povečala sredstva na 40 tisoč. Znana je že prva nagrajenka. Od 15 prispelih dramskih tekstov na bienalni natečaj za žlahno komedijsko pero je strokovna žirija izbrala komedijo Komu gori Nine Majer Ivanetič. Dogaja se na en mrzov zimski večer, dejansko na silvestrski večer, kjer se skupina ljudi ustavi v eni oski soteski ob reki in skalnati steni pred rdečim semaforjem. Vsi čakajo na zeleno luč, a ta se ne prižge. Vsakmo od nas, kdaj se govori rdeča luč. In takrat se moramo vprašati, a bomo to vzeli zdaj kot oviro, kjer se bomo ustavili in ne bomo upali ne naprej, ne nazaj in se ne bomo niti vprašali o smiselnosti te ovire. Ali bomo zbrali pogum, pa vzeli to kot izziv. Žlahno predstavo žlahnega režiserja, žlahno komedijantko in žlahnega komedijanta bodo letos izbirali Živa Bizovičar, Ajda Ros ter Simon Šerbinek. Tako kot vsako leto bodo gledalci in gledalke izbirali komedijantko in komedijanta večera ter glasovali za najboljšo komedijo festivala. Nagrade bomo delili v nedeljo 25. na zaključni prireditvi. Sklepni večer bo tradicionalno začinil Tadej Toš. V torek je v dvorani Alme Karlin v Cankarjevem domu gostoval srbski pisatelj Vladimir Tabašević. V Ljubljano je prišel v okviru nove serije pogovornih večerov Salon z razgledom, ki ga pod okriljem Cankarjevega doma kurirata Moanis Sinanović in Ana Šnabel. Kuratorja sta zasnovala večere v kavarniškem in sproščenem vzdušju, kjer bodo nastopili prodorni in kritični domači in tuji gostje. Kdo vse? In ali je Vladimir Tabašević res eden najkontroverznejših srbskih pisateljev? Sašo Poljarević. V novi seriji literarnih večerov Salon z razgledom po besedah organizatorjev želijo gostiti avtorje in avtorice, s katerimi bodo odpirali vprašanja o pisateljskem delu in družbenih implikacijah. Kot še dodajajo, bodo skušali razgibati svetovno-nazorsko ozadje, na katerem se gibljajo avtori, pri tem pa ne bodo sledili modnim muham. In kakšna bo dramaturgija večerov? Kurator Moanis Sinanović. Temelji na ideji nekakšnega talk showa brez kamere, kjer se resno sicer pogovarjamo, ampak ne izvajamo nekih litanij in tako naprej. Vmes se tudi pridruža jazz band v živo. Eno celostno izkušnjo bomo probali oblikovati. Letos bodo gostili Ano Marvan, ki piše v slovenščini in nemščini, makedonsko pisateljico Rumeno Božarovsko, britansko avtorico Daisy Johnson, češko pisateljico Petro Hulovo, kot prvi pa je ta teden v Ljubljani že gostoval srbski pisatelj Vladimir Tabašević. Organizatori so ga napovedali kot enega najkontroverznejših sodobnih srbskih avtorjev. In kaj o te oznaki meni sam? Ne znam kako me doživljavajo ti, ko me najavljajo. Ne vem, kako me doživljajo ti, ki so me napovedali, ampak ja, Vladimirja Tabaševića spremljajo kontroverze. Včasih sem hotel, da bi bilo tako, včasih nisem. Včasih sem nalašč postal to, česar so me obtoževali. Menda gre za značaj, kaj pa vem. Mislim, da je kontroverzno vse, kar se izreče s stališča nekoristoljubne iskrenosti. To sintagmo sem nedavno našel pri Prustu in res mi je
bila všeč. Nekoristoljubna iskrenost. Baš mi se dopala nekoristoljubiva iskrenost. Tabaševičevi začetki so bili pesniški in čeprav vse od prvega romana Tiho teče Mississippi piše le še prozo, sta prav poetičnost in večpomenskost jezika eni najprepoznavnejših lastnosti njegovih del. Za roman Zabloda svetega Sebastiana je prejel Ninovo nagrado za roman Leta, a do nagrade je bil ves čas tudi izrazito kritičen. Če je v omenjenem romanu predvsem razkrinkaval dvoličnost in malomeščansko miselnost posameznikov, ki zase menijo, da so angažirani, je v zadnjem romanu Nočne besede, ki je šel lani, prišlo do preobrata. Pisatelj oziroma angažirani intelektualec danes pravzaprav ne more imeti tiste zgodovinske vloge, ki jo je nekoč morda imel. In prišel sem do sklepa, da besede danes ne pomenijo nič, nikogar ne zavezujajo, ne moremo trditi, zagotoviti, kakšne učinke bodo imele. In namesto, da bi se vrtel v postmodernem relativizmu, sem o tej težavi iskreno poskušal razmišljati skozi pisanje. V zadnjem romanu samim pisanjem poskušam preseči fantazmo biti pisatelj. Vladimir Tabaševič se slovenskemu občinstvu predstavil prvič. Njegova dela v slovenščino še niso prevedena, boste pa zato daljši pogovor s pisateljem lahko slišali v eni od prihodnjih oddaj Razgledi in razmisleki. Prve tiskane knjige, ki jih hranijo knjižnice in zasebne zbirke v Novi Gorici, so zdaj popisali v knjigi Inkunabule v Novi Gorici. Knjiga je delo štirih italijanskih strokovnjakov, ki se v okviru posebnega projekta ukvarjajo s popisi srednjeveških rokopisov in prvotiskov. S pomočjo popisa so v Škrabčevi knjižnici frančiškanskega samostana Kostanjevica pri pregledu celotnega fonda našli še dva prvotiska, na Kostanjevico pa se je lani vrnila tudi 80 let pogrešana inkunabula. Karin Zorn Čebokli. Popis inkunabul na Goriškem se je začel na pobudo Marka Menata, upokojenega direktorja državne posoške knjižnice iz Gorice, ki je želel, da bi po vzoru drugih italijanskih mest tudi v Škrabčevi knjižnici frančiškanskega samostana Kostanjevica popisali inkunabule in izdali monografijo v seriji italijanskih knjig Inkunabuli. V Škrabčevi knjižnici so bili takoj za to, želeli pa so vključiti še vse druge inkunabule, ki se nahajajo na Goriškem. Izkazalo se je, da imajo poleg 21 inkunabul, ki jih hrani samostanska knjižnica, še eno v goriški knjižnici Franceta Bevka, pet pa v zasebni zbirki Davida in Marinke Brezigar. Kot je povedala Marinka Brezigar, je njen mož David zbiral predvsem knjige z veliko ilustracijami in tako je najverjetneje prišel tudi do prve inkunabule. Gre tukaj za gravure, bakroreze, lesoreze in to je po domače povedano Nürnberška kronika. V bistvu zgodovina sveta. Vsaka stran ima en dan narisan. Ne? Veliko je tukaj dvostranskih ilustracij. To je debela knjiga velikega formata. Tudi zaradi ilustracij izredno zanimiva in dragocena knjiga. Ta iz leta 1493, seveda notri še ni odkritje Amerike.
Štirje italijanski strokovnjaki Anna Scala, Claudia Rosalia Giordano, Marco Menato in Marco Palma so skoraj tri leta do potankosti popisali vseh 27 inkunabul. Uporabili so metodo, ki jo je razvil prav Palma. Vsak prvotisk pravzaprav dobi pravo osebno izkaznico, je pojasnila Anna Scala. Diamo notizie della bibliografia. Povedala je, da knjiga prinaša podatke o bibliografiji, izdaji, besedilu in fizičnih posebnostih posameznih inkunabul. Pomembni elementi so manikule, podčrtano besedilo, obrobne opombe. Predvsem pa so izjemnega pomena sledi, ki so jih na posameznem primerku pustili ljudje. To je temeljnega pomena za razumevanje celotne zgodbe knjige, odkar je prišla iz tiskarne do mesta, kjer jo hranijo danes. Prav to pomeni povedati zgodovino posameznega primerka, je še dejala Scala. V fondu knjig ni nobenega unikata, so pa nekatere zanimivosti, je povedal vodja projekta in urednik knjižne zbirke Inkunabuli Marco Palma. Prav po njihovi zaslugi se je namreč v samostansko knjižnico vrnila knjiga Sfera Mundi, ki je dolga leta veljala za izgubljeno. Frančiškani so namreč med drugo svetovno vojno najdragocenejše knjige odnesli v samostan v Trentu. Leta 1962 so vse knjige vrnili na Kostanjevico razen slednje, a tega niso naredili nalašč. Ta inkunabula je bila namreč vezana skupaj še štirimi knjigami iz kasnejšega obdobja, postavljena pa je bila kot zadnja. In niso opazili, da so na prvi strani te knjige trije žigi. Eden je iz Trenta, eden iz Arka, kamor so bile knjige enkrat vmes poslane, najstarejši pa iz Kostanjevice, ki pa ni dobro viden, ker se nahaja pod ostalima dvema žigoma. Samo nekdo, ki ve, da je ta knjiga pripadala Kostanjeviškem samostanu in pozna njen žig, je lahko knjigo prepoznal. Soavtorica knjige, doktorica Anna Scala, je opazila žig in takoj stopila v stik z direktorjem knjižnice v Trentu in v nekaj tednih je bila inkunabula znova doma. Ministrstvo za kulturo ima namreč komisijo za vrnitev kulturnih del, ki je na podlagi poslane dokumentacije v nekaj tednih izdalo dovoljenje. Julija lani se je inkunabula vrnila na Kostanjevico, vrnila pa se je ravno zaradi našega dela. V Škrabčevi knjižnici, ki je bogata z izjemno starimi knjigami, pa so v trezorju hranili še dve knjigi, o katerih ni bilo nikakršnih podatkov, ker sta bili precej poškodovani in izkazali, se je, da sta prav tako inkunabuli. Še ena pa se nahaja v knjižnici v Čedadu, dodaja Palma. Vendar obstaja ena težava. Zagotovo gre za inkunabulo, ki pripada knjižnici frančiškanskega samostana na Kostanjevici. Vendar indici niso tako jasni kot v primeru knjige iz Trenta. Zato jo bo nekoliko težje dobiti nazaj. Tudi zato, ker je zdaj v lasti države, medtem ko je bila prva v lasti frančiškanov v Trentu. A vsaj identificirali smo jo. Intanto je stato identificato. Knjiga Inkunabule v Novi Gorici je, kot poudarja še en soavtor Marco Menato, zelo pomembna tudi zato, ker opisuje inkunabule v zbirkah, ki so bile strokovni javnosti doslej nepoznane. Sestavljata jo dva zvezka. Na eni strani je slovenski del, na drugi italijanski. Lahko bi izdali tudi dve ločeni knjigi, eno v slovenskem in eno v italijanskem jeziku, a bi potem vsaka knjiga šla svojo pot. Zato smo se odločili oba dela združiti v eno knjigo, ki bo zavedno prepričala o tej edinstvenosti. Za nas je to nekje en zaključek enih sanj ali pa enih pričakovanj, ki jih je gospod Marjan Brecelj imel ves čas, ko je on knjižnico našo tudi urejal in se zanimal. In njegova velika želja je bila, da bi bilo enkrat izšla tudi knjiga samo s kostanjeviškimi inkunabulami. No in seveda gospod Marjan Brecelj je umrl. Potem je pa zgodilo čez toliko časa, čez toliko let ne to, da so nas pa kontaktirali ne, z Italije in poprašali potem, če bi lahko to naredili katalog. In tukaj za nas na nek način ne, uresničitev vsega tega, kar so si želeli. Ne. In vam ne znam isto pisati besede, koliko nam to pomeni. No. Ker je to praktično res prva taka stvar v Sloveniji sploh, da je ta popis narejen tako strokovno, ne, da je narejen po vseh kriterijih, ki morajo biti na svetovnem merilu in je na nek način ta knjiga tudi zdaj kot ena varovalka, ne, varnostna,
Zato, ker tu zdaj gospod Menator rekel, ne, če je to popisano in če je to narejeno, se pravi, zdaj ni pa nikogar, ki bi pa to lahko kakorkoli prodal, če bi do tega prišel. Tudi na ne način je to še dodana vrednost samo temu, kar sama knjiga tudi pomenila. Je poudarila vodja Škrabčeve knjižnice Mirjam Brecelj. Po besedah Kristine Dondi z Univerze v Oxfordu je v vseh javnih knjižnicah na svetu približno 500 000 inkunabul, koliko jih je v zasebnih zbirkah pa ne ve nihče. Tudi zato so takšni popisi pomembni. Ma se poi ne mettiamo i risultati. Insieme. Povedala je, da če združimo vse podatke, ki jih prinašajo popisi iz celega sveta, lahko začnemo razumevati, kako velik vpliv je imelo tiskanje v tem pomembnem momentu tranzicije iz srednjega veka v moderno dobo v Evropi. Zato, pravi, potrebujemo veliko dobrih podatkov in to tako dobrih, kot jih je prinesel popis goriških inkunabul. Questo genere di qualità che è stato prodotto nel catalogo di Nova Gorica. Dondi zato upa, da bodo tudi druge slovenske knjižnice, ki hranijo prvotiske, sledile vzoru Novogoričanov, ki so s tem popisom začeli orati ledino v Sloveniji. V parku vojaške zgodovine v Pivki so v mesec kulture vstopili z odprtjem nove razstave Vojaška poljska bolnišnica, Feldšpital 808 in njena kapela v Kosoveljah na Krasu. Sabrina Mulec se je pogovarjala z avtorjem razstave, direktorjem parka vojaške zgodovine Jankom Boštjančičem. Med več desetimi vojaškimi bolnišnicami, ki so v času Prve svetovne vojne nudile zdravstveno oskrbo ranjenim in bolnim vojakom v zaledju Soške fronte, je v letu 1917 ena delovala tudi v vasi Kosovelje na Krasu, pojasnjuje Boštjančič. Na večino je legel prah zgodovinske pozabe, Feldšpital 808 pa je izjema. Saj pred vasjo Kosovelje stojijo ostanki imenitne kapele, ki je predstavljala središče te bolnišnice. Nekako smo se nalezli tega velikega navdušenja domačinov, ki si želijo oživiti zgodovinski spomin na to dogajanje v tej bolnišnici, na to dogajanje v njihovi vasi, v njihovem okolju in se lotili raziskave, torej skušali smo odkriti, se poglobili v arhivske vire, kaj se je dogajalo dejansko tam in nastala je razstava. Pri gospodu Franciju Pogačarju v Ljubljani, izdelovalcu maket, pa naročili maketo v merilo 1:10 te kapele, kajti namreč v vasi Kosovelje, v okoliških vaseh tli resna želja, da bi se kapelo obnovilo, postala bi nekakšna javorca južnega dela bojišča, kajti šlo je za arhitekturno izjemno lepo kapelo. No, ampak ta bolnica ima tudi zanimivo zgodbo. Ja, avstrijska poljska vojaška bolnica Feldšpital 808 je svojo zgodbo, vojno zgodbo začela na srbski fronti, takoj po začetku vojne in se z vstopom Italije v vojno v letu 15, v poletju 15 preselila na Kras. Tukaj se je bila najprej postavljena v Škrbini na Krasu s kapaciteto 200 postelj, torej ni šlo za majhno bolnico in je bila tukaj vse do avgusta leta 16,
po šesti soški bitki, ko se je front načrta premaknila proti vzhodu, se je bolnica znašla v dometu italijanskih topov in jo je bilo treba nemudoma preseliti najprej v Štanjel, ki je bila neka začasna postavitev, potem pa v Kosovelje. To je v aprilu 17. je začne delovati v vasi Kosovelje in je tukaj vse do preboja fronte, konec oktobra 17. Zatem se pa preseli k reki Piavi, to je v mesto Mota di Livenza, in res tukaj je bila potem bolnica zapuščena, po koncu vojne tudi podrta. Ostala je le kapela, ki je kljubovala potem naslednjim desetletjem. Podrta je bila namreč šele po drugi svetovni vojni. Imate mogoče podatke, koliko vojakov in odkot pravzaprav so bili ti vojaki, ki so se zdravili tole v Kosoveljah? V osnovi je bila bolnišnica Feldšpital 808 namenjena zdravljenju ranjenih in bolnih vojakov z dobrodobskega bojišča, ne, kot enega najbolj obremenjenih odsekov soške fronte, tako da je šlo brez dvoma za zelo obremenjeno bolnišnico. Zdaj, natančnih številčnih podatkov nimamo, eden od podatkov, recimo, prikazuje dimenzije tega obseg zdravljenja, je podatki za kirurško skupino velikega priorata malteškega viteškega reda, ki je skrbel za del zdravstvene oskrbe v tej bolnišnici. In tukaj je podatek, da je do 30. aprila 18 ta skupina, ki je delovala tudi v Kosoveljah, oskrbela 3304 paciente in opravila kar 1250 operacij. Kaj pa pravzaprav lahko obiskovalec Parka vojaške zgodovine na tej razstavi vidi? To je jedro razstave brez dvoma maketa. Ne? Gre za en odličen maketarski izdelek, kjer dejansko, glede na to, da originalen objekt ne stoji več, lahko doživimo to kapelo. Potem pa razstava ni velika, ne? Ampak vseeno ima izjemno bogat fotografski material. Tukaj je treba vedeti, da dolga leta, desetletja se ni vedelo dejansko, kako je kapela izgledala, ker ni bilo nobene originalne fotografije in je pred nekaj leti gospod Marko Mohorčič iz Sežane, znan zbiralec fotografij, razglednic, po spletu srečnih naključij v Nemčiji odkril album fotografij, ki je očitno pripadal enemu častniku ali pa zdravnikov, ki so delovali v tej bolnišnici, ga uspel odkupiti in s tem v Slovenijo pripeljal en izjemno dragocen material, ki daje vpogled v delovanje same bolnišnice, ne samo v Kosoveljah, ampak na vseh lokacijah izgled bolnišničnih barak, in pa tudi zelo dragocen pogled v to kapelo, ne, to je kako je izgledala, ker prav na podlagi pač teh fotografij in pa terenskih razmer je potem arhitekt Tomaž Bekš tudi iz Kosovelj naredil načrt. Spoštovani poslušalci, prišli smo do konca današnje kulturne panorame. Prispevke so pripravili Urban Tarman, Aleksander Čobec, Matija Mastnak, Sašo Poljarevič, Karin Zorn-Čebokli in Sabrina Mulec. Glasbeno opremo je pripravila Tina Ogrin, posnel jo je Vito Plavčak, redaktorstvo in vodenje pa sem prevzela Tina Kozin. Thank you.